Prehajam na četrto točko. Predlog odloka o turistični taksi, turistični in promocijski taksi v občini Vrhnika. Sprejem po skrajšanem postopku. Prosim gospo Krajnčevo za kratko obrazložitev. Za besedo, v marcu letošnjega leta je začel veljati nov zakon o spodbujanju razvoja turizma, ki je določene novosti uvedel tudi za občine. Občine smo skladno s tem zakonom dolžne sprejeti odloke, nove odloke o turistični in promocijski taksi do sredi julija, zato smo pričeli s postopkom. Pred sabo imate predlog odloka o turistični in promocijski taksi v občini Vrhnika, ki uvaja določene novosti. Bistvena novost pa je mogoče višina turistične takse, kateri se prišteje še promocijska taksa. Do sedaj smo občine pobirale turistično takso, ki smo jo pač določile same, skladno z zakonodajo. Po novem moramo pobirati še promocijsko takso, ki znaša 25% turistične takse, ki jo občina določi, vendar pa bo šla ta promocijska taksa direktno v proračun oziroma na račun Turistične zveze Slovenije. Torej bomo občine 25% turistične takse, ki jo bomo pobrali od naših obiskovalcev, direktno nakazali na Turistično zvezo Slovenije. Občine so sedaj pri določanju turistične takse nekoliko bolj svobodne. Višina turistične takse je možna do 2,5 evrov. Tej turistični taksi se pa prišteje, kot sem rekla, še 25% promocijske takse. Torej, najvišja taksa v Republiki Sloveniji sedaj lahko 3,1 evro. Tako so že nekatere občine določile to najvišjo turistično takso. Nam najbližji je občina Ljubljana. V samem gradivu imate tudi dva članka, ki sta bila objavljena na enem izmed portalov in smo jih priložili zraven, zato da vidite, kje se občina Vrhnika nahaja v tem sistemu. Občina Vrhnika predlaga, da se obdrži višina turistične takse v enaki višini, kot smo imeli do sedaj, to se pravi 1,25 evra, kot sem pa rekla, bo pa temu potrebno prišteti 25% in nameniti to še promocijski taksi. Še vedno bomo mnogo cenejši od Ljubljane, kar pomeni, da bomo mogoče vendarle privabili določene turiste, ki se bodo gibali na Notranjskem, da bodo prišli na občino Vrhnika in tukaj ostali nekaj dni. Ena izmed posebnosti, ki jo v našem odloku uvajamo, je tudi oprostitev zavezancev za plačilo. Zavezance za plačilo oziroma oprostitev določa sam zakon in so v našem odloku tudi prepisane v 4. členu, vendar pa smo poleg tega dodali še 3. odstavek tega 4. člena in sicer določili, da so oproščeni plačila turistične in s tem tudi promocijske takse na občini Vrhnika tudi člani Planinske zveze Slovenije v planinskih postojankah na podlagi veljavne članske izkaznice. To smo storili zlasti iz razloga, ker vemo, da vsi spodbujamo, da bi naša planinska koča, ki je bila uradno odprta v soboto, da bi zaživela in da bi se tam gor nahajali čim več planincev in pa čim več turistov. Skratka, vidim, da sem naredila eno napako, ampak bo gospod Drašček povedal, v čem je. Skratka, predlagamo, da ta odlok potrdite, da ga sprejmemo in da začne veljati. Mogoče še to, turistična taksa po odloku se začne obračunavati takoj, ko se odlok uveljavi, medtem ko promocijsko takso bomo začeli obračunavati s 1.1.2019. Tako je določeno v zakonu in tako bomo občine tudi ravnale. Najlepša hvala. No, za tiste, ki pač ne veste, v soboto uradne otvoritve ni bilo, ker planinski dom še nima uporabnega dovoljenja. Pač pa je bila samo, bom rekel, nekaka promocijska otvoritev. Oni morajo odpraviti vse pomankljivosti po zapisniku in takrat bojo potem dobili uporabno dovoljenje in bo dom uradno odprt. Tako da je to to.
ampak dom je končan. Ampak dom je končan. Ja, jaz se upravičujem gospe Barbari Kovačič, kajti pri prejšnjih dveh točkah sem jo spustil, tudi njen odbor vse te stvari obravnava, pa bi prosil, da saj pri tej točki pove, kaj so oni rekli. Hvala. Naš odbor je vse točke tudi prejšnjo obravnaval in na njih ni imel kakšnih posebnih pripomb, tako da tudi pri tej točki predlaga občinskemu svetu občine Vrhnika, da sprejme odlok o turistični in promocijski taksi v predlagani obliki. Hvala. Še hvala. Jaz predlagam, da se prijavimo k vprašanjem. Prosim. Koliko vprašanj ni, se prijavite k razpravi. Eno, eden pa je, vidim. V redu? Magister Viktor Sladič, prosim. Hvala. Sicer se z vsem napisanim oziroma z vsebino odloka taka, kot jaz strinjam. Me pa zanima, kaj je, na primer, kaj je z lastniki počitniških hiš, apartmajev, počitniških stanovanj in tako naprej, v katerih se ne vrši registrirana turistična dejavnost prenočevanja. Namreč večina teh občin, nisem vseh preveril, ima v svojih odlokih zapisan tudi odstavek ali pa svoj člen, ki govori o obveznosti plačila turistične takse za lastnike tudi teh objektov v pavšalnem znesku. Zdaj, zakona ne poznam, lahko da streljam mimo, ampak me zanima pač, kaj je s tem, ker praksa je, da vse te občine zaračunavajo tem lastnikom, ki ne izvajajo, ki niso sobodejalci, pavšalno turistično takso po nekem ključu, ki je pač odvisen od občine do občine. Pa zanima me, kaj je z načinom porabe turistične takse. To je tudi ena pač taka določba, ki jo odloki vsebujejo. Namen oziroma postavka, za katero se ta sredstva porabljajo, ki mora biti seveda tudi zavedena v proračunu. Pa me predvsem zanima, no, te dve stvari, kaj je za lastniki počitniških stanovanj in tako naprej, v kateri se ne vrši registrirana turistična dejavnost in pa zakaj ni oziroma ali je možno vključiti tudi določbo glede namena te turistične takse oziroma namen, za katerega se ta sredstva porabijo. Pa, gospa direktorca bo to obdržila. Hvala za vprašanje. Zakon o spodbujanju razvoja turizma ureja način plačevanja pavšalnih taks v 22. členu, vendar pa je to plačevanje omogočeno samo nekaterim občinam in občina Vrhnika ne spada med take občine, ker v prvem odstavku točno določa, kakšni so pogoji, da lahko občina predpiše tako takso in sicer je določeno, da je to možno, če je bilo na območju občine v preteklem letu več kot 100 tisoč prenočitev ali je na območju občine vsaj 1500 ležišč v nastanitvenih obratih in je na območju občine najmanj 200 počitniških hiš ali počitniških stanovanj. Določeno je tudi, da tak pavšalni znesek lahko znese največ 45 evrov za posamezno ležišče in potem v nadaljevanju členi tudi določeni, kako se to obračunava. Skratka, občina Vrhnika ne pride v ta sistem, ne moramo biti v tem sistemu, ker imamo na območju občine registriranih skupaj 143 počitniških sob. Tako da, pa tudi nočitev, če pogledamo v samem gradivu, kjer smo navedli, koliko je nočitev, v bistvu ta člen za občino Vrhnika ne pride v poštev. Tako da tudi sosedne občine in nam primerljive občine, ki so že sprejele ali pa so v postopku sprejemanja takega odloka, te določbe nimajo. Res pa je, da imajo to določbo lahko Kranjska Gora, Piran, Lendava, skratka te občine, ki imajo, ki so turistično zelo močne in imajo veliko nočitvenih kapacitet.
Kar se tiče pa samega turistične takse, zliva se v naš občinski proračun. Vemo, da občina Vrhnika za turizem namenja znatno več sredstev, kot jih dobimo iz same izplačila turistični taks, tako da mislim, da ni nobene bojazni, da se ne bi porabila za namen plačevanja turizma, ker mi namenimo za turizem znatna sredstva tudi preko zavoda Ivana Cankarja in pa tudi seveda na namen, za katerega se turistična taksa tudi plačuje. Saj vemo, turisti puščajo odpadke, za kar pa tudi mora skrbeti občina, tako da pa imamo promocijske table, skratka promocijsko gradivo, brošure, tako kot je bilo že povedano, mnogo več se namenja za turizem. Odprl bi še razpravo, če bi rad dorazpravljal. Okoliko razpravljavcev ni, predlagam, da sprejmemo sledeč sklep. Sprejme se odlok o turistični in promocijski taksi v občini Vrhnika. Prosim za glasovanje. Najlepša hvala.